Potem, ko so ekvadorske varnostne sile minuli petek na silo vdrle v mehiško veleposlaništvo v mestu Kvito, da bi aretirale nekdanjega podpredsednika Ekvadorja Jorgeja Glasa, se je v Mehiki zvrstilo več protestov. Mehiške oblasti ocenjujejo, da dejanje ekvadorske vlade in policije predstavlja kršitev mednarodnega prava in tudi suverenosti Mehike. Ko se zgodi kaj takega, gre za zelo velik problem, saj predstavlja destabilizacijo Latinske Amerike. Predvsem pa drugim državam omogoča, da tudi same skušajo prekršiti Dunajsko konvencijo. Mehiška vlada je po dogodku prekinila diplomatske odnose z Ekvadorjem in napovedala odhod mehiškega diplomatskega osebja iz te države. Do vdora na mehiško veleposlaništvo so bili sicer kritični tudi v drugih delih Latinske Amerike. Odnose je z Ekvadorjem prekinila še Nikaragva, Bolivija pa je iz države odpoklicala svojega veleposlanika ter ekvadorske diplomate povabila na zagovor. Ostro obsojamo ta nasilen vdor ekvadorskih varnostnih sil v naše veleposlaništvo. Tudi nekatere države Evropske unije so vdor na mehiško veleposlaništvo v svojih izjavah obsodile kot kršitev Dunajske konvencije. Konvencija iz leta 1961, ki ureja diplomatske odnose, namreč določa, da so prostori diplomatskega predstavništva nedotakljivi in da država sprejemnica vanje ne sme vdreti. Zaradi nedavnih dogodkov in krhanja odnosov med Mehiko in Ekvadorjem je zaskrbljen tudi generalni sekretar Združenih narodov Antonio Guterres. Gre za tako veliko kršitev, da trenutna ekvadorska vlada še vedno ne more razumeti, kaj je pravzaprav storila lastnemu prebivalstvu. Ekvadorsko prebivalstvo si ne zasluži vlade, ki jo trenutno ima. Nekdanji ekvadorski podpredsednik, ki mu je Mehika prejšnji teden dodelila azil, je bil leta 2017 spoznan za krivega zaradi sprejemanja podkupnin, proti njemu pa je bil zaradi suma korupcije izdan nov nalog za aretacijo. V mehiško veleposlaništvo se je zatekel že decembra lani, ekvadorske oblasti pa trdijo, da se je Mehika z dodelitvijo političnega azila vmešavala v notranjo politiko države. Ni zakonito dodeliti azil posameznikom, ki so obsojeni ali preganjeni zaradi običajnih kaznivih dejanj strani pristojnih rednih sodišč. Mehiška vlada medtem napoveduje, da bo proti Ekvadorju na mednarodnem sodišču v Hagu zaradi vdora v mehiško veleposlaništvo vložila tudi tožbo.